Pri svojem delu se vsakodnevno soočamo z veliko elektronske pošte, kar nam lahko povzroča težave pri organizaciji dela. Dogaja se celo, da pozabimo odgovoriti na kaj zelo pomembnega. Office 365 omogoča boljši pregled nad vašo e-pošto, nudi veliko prostora in pripomore k lažji organizaciji dela. Za boljši pregled si mapo uredite s pomočjo barvnih kategorij. Elektronsko pošto pomembnih strank obarvajte z rdečo, da jo boste takoj opazili. Z zastavico označite tisto e-pošto, na katero morate kasneje še odgovoriti. Pri lažji organizaciji vam bo v pomoč tudi funkcija Pogovori, ki samodejno združi vso prejeto in poslano elektronsko pošto z isto tematiko. Želite sodelavcu poslati dokument? Priložite ga s svojega računalnika. Če je dokument prevelik za pošiljanje, vas program na to opozori in vam predlaga pošiljanje s pomočjo storitve OneDrive za podjetja. Vsa vaša elektronska pošta bo shranjena na varnem. Do nje lahko dostopate tako prek računalnika, kot tudi preko mobilnega telefona ali tablice. Pri tem ni pomembno, kje se trenutno nahajate. Naj bo urejanje e-pošte preprosto in vaše poslovanje bolj učinkovito.